ker je danes sreda, bomo izpostavili najsvetejše, bomo zmolili še litanije svetega Roka. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Kristus, sliši nas. Kristus, usliši nas. Bog Oče nebeški, Bog Sin odrešenik sveta, Bog Sveti Duh, Sveta Trojica, en sam Bog, Sveta Marija, Božja naša Mati, Sveta Marija, zdravje bolnikov, Sveti Jožef, varuh svete družine, Sveti Jožef, zavetnik slovenskih dežel, Sveti Rok, ljubljenec Boga Očeta, Sveti Rok, ki si se odpovedal vsemu in šel za Gospodom. Sveti Rok, ki si imel veliko zaupanje v znamenje križa. Sveti Rok, ki si se proti obupu boril z usmiljenjem. Sveti Rok, ki si kratko sprejel pomoč od psička. Sveti Rok, ki si brez strahu in tesnove prestopil prag ječe. Sveti Rok, ki si ponižno sprejel preganjanje svojih domačih. Sveti Rok, prinašalec Božjega miru. Sveti Rok, orodje Božjega usmiljenja. Sveti Rok, posrednik Božje dobrote. Sveti Rok, priprošnik za vso cirko. Sveti Rok, pribežališče bolnikov. Sveti Rok, zdravnik kužnih bolnikov. Sveti Rok, varuh pred nalezljivimi bolezni. Sveti Rok, moč slabotnih. Sveti Rok, posrednik Božje dobrote.
Sveti rok navdih zdravstvenim delavcem. Sveti rok priprošnik milosti iskrenega kesanja in sprobrnenja. Sveti rok spodbuda za dela ljubezen do bližnjih. Sveti rok naš mogočni priprošnik v nebesih. Sveti rok prerok upanja. Jagnje Božje, ki odjemljaš grehe sveta, Jagnje Božje, ki odjemljaš grehe sveta, Jagnje Božje, ki odjemljaš grehe sveta, molimo, vsemogočni Bog, vir se dobrote in pomoč v stiskah, v svoji previdnosti si nam dal svetega roka za mogočnega priprošnika v nasnivih boleznih. Vernim si v težkih časih na njegov priprošnjo delil tolažbo, pomoč in zdravje. Pomagaj nam sedaj, ko je zaradi pandemije ogroženo zdravje in življenje številnih ljudi. Daj dovolj moči zdravstvenim delavcem in vsem, ki skrbijo za bolne. Sprejmi v svoje kraljestvo vse umrle zaradi virusa. Navdihuj nas, da bomo sledili zgledu svetega roka in po svojih močeh pomagali vsem ter predani slavili tvojo dobroto in ljubezen po Kristusu, našem Gospodu. Kuge, duše in telesa nas obvarajo sveti rok, vodi varno nas v nebesa, kjer plačnik je večni Bog. Pa še molitev v času epidemije. Usmiljeni Oče, tvoj Sin se je rodil, da bi nas odrešil. Prosimo te, vsem, ki trpijo zaradi epidemije, podeli zdravje, potrpežljivost in moč. V svoji dobroti tolaži bolnike in njihove svojce, nam pa odpri oči za vsako stisko in daj, da bomo trpečim pomagali z dejanji. Naj tudi bolezni, trpljenje in preizkušnja doživljamo tvojo bližino. Podpiraj zdravstvene delavce in vse, ki skrbijo za bolnike. Prosimo te, naj bodo cepiva in zdravila dostopno vsem, ki jih potrebujejo. Ranim bratom in sestram, ki so izgubili boje z boleznijo, nakloni večno veselje, njihovim svojcem pa tolažbo vere in pogum. Prosimo te, naj epidemija preneha, da bomo mogli živeti v miru in blaginji po Kristusu, našem Gospodu. Sveta Marija, zdravje bolnikov, sveti rok, zavetnik do prekužne bolezni, vsi Božji svetniki in svetnice, prosite za nas. Kruh iz nebes je nam podelil, ki ima vso sladkost v sebi. Molimo, Jezus naš Bog, v čudovitem zakramentu si nam zapustil spomin tvojega trpljenja in vstajenja. Daj nam, da bomo svete skrivnosti tvojega telesa in krvi tako častili, da bomo prejemali vedno več sadov tvojega odrešenja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Bog bodi hvaljen, hvaljen bodi njegovo sveto ime. Hvaljen bodi Jezus Kristus, pravi Bog in pravi človek. Hvaljen bodi ime Jezusovo. Hvaljen bodi njegov prezakosljeno srce. Hvaljen bodi njegov prezakosljena kri. Hvaljen bodi Jezus v najsvetejšem oltarnem zakramentu. Hvaljen bodi sveti duh tolažnik. Hvala bodi izvišena Mati Božja. Hvala bodi njeno sveto in prezmadno razpočetje. Hvala bodi njeno slavno nepozetje. Hvala bodi ime device Matere Marije. Hvala bodi njen prečistiti ženin sveti Jožef. Hvala bodi Bog svojih angelih in sveti.
Sedaj pa sledi tiha molitev pred najsvetejšim do 8. ure zvečer.
skranja, te mi ne pusti, da v meni govori. Jezus, Gospod, ti luč si natranja, daj, da sprejmem so tvojo ljubezen. Jezus, Gospod, ti luč si natranja, mi ne pusti, da v meni govori. Jezus, Gospod, ti luč si natranja, daj,
Thank you.